Načko. Evo, kule za jedno. Hvala. Čas, eno, da. Bilo! Druge svetovne vojne, hočemo biti ob tej lepi sprave povezani z vsemi, ki so morali umreti med vojno, morijo in po njej. Pred skrivnostjo njihove smrti stojimo v molitvi in blaga spomin na vse, ki so umrli, ker je brat dvignil roko na brata. Ker vsaki nasilni smrti je človek umrl človeka. Molimo za vse, ki so želeli živeti, ki so ljubili našo domovino in so imeli pripravljeni dati vse, kar so bili in kar so imeli, tudi življenje. Zato molimo, vsemogočni večni Bog, živi in mrtvi so tvoji in do vseh si usmiljen, zato ti priporočamo naše rajne brate in sestre, žrtve vojn na Slovenske. Sprejmi k sebi v radost veselja in večnosti, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Iz svetega Evangelija po Mateju. Slava tebi, Gospod. Ko je Jezus zagledal množice, se je povzpel na goro, sedel je in njegovi učenci so prišli k njemu. Odprl je usta in jih učil. Blagor ubogemu duhu,
kajti njihovo je nebeško kraljestvo. Blagor žalostnim, zakaj potolaženi bodo. Blagor krotkim, kajti deželo bodo posedovali. Blagor lačnim in ženim pravičnosti, kajti nasičeni bodo. Blagor usmiljenim, kajti usmiljenje bodo dosegli. Blagor čistim srcu, kajti Boga bodo gledali. Blagor tistim, ki delajo za mir, kajti imenovani bodo Božji sinovi. Blagor tistim, ki so zaradi pravičnosti preganjani, kajti njihovo je nebeško kraljestvo. Blagor vam, kadar vas bodo zaradi mene zasramovali, preganjali in se hudo zoper vas lažnivo govorili. Veselite in radujte se, kajti vaše plačilo v nebesih je veliko. Tako so namreč preganjali že preroke, ki so bili pred vami. Tako naj vaša luč sveti pred ljudmi, da bodo videli vaša dobra dela in slavili vašega očeta, ki je v nebesih. Poslušali smo Kristusov evangelij. Skupaj se obrnimo na očeta v nebesih. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, tako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas kušljavo, temveč reši nas hudega. Usmiljeni Oče, sprejmi naše molitve, žrtve in dobra dela za naše rajne in jim skaži svojo neizmerno očetovsko dobroto, ljubito skrb Jezusa, dobrega pastirja in svetega duha posvečevalca, da se bodo v tebi veselili vekomaj. Amen. Gospod z vami. Blagoslov vsemogočnega Boga, očeta in sina, in svetega duha najprije na vas in na vse vaše in na vseh vas vedno ostane. Amen. Slavimo Gospoda.
Sej vam malo damo, kde ne? Sej bo pa še tam ne. Ne vem, koliko bi ti pomagala. Ne, se ne robiš. Iskal sem. Pa ja. Thank you.
Spoštovani gospod nadškof, spoštovani državljanke in državljani, gospe in gospode. To je bil majhen korak za velik cilj. Bil je sicer pogled v preteklost, ampak odločen korak v prihodnost. Pravzaprav sta bila dva majhna koraka za en velik skupen cilj, za narodno pomiritev in spravo. Pomiritev in sprava sta najprej globoko intimna občutka. V to intimno se nihče, še najmanj država, nima pravice spuščati. Kolikor pa je del kolektivne zavesti, ima odgovornost, da ustvarja pogoje in ozračje za medčloveško sožitje. Slovenci imamo eno državo in si vsi zaslužimo tudi eno domovino. Dveh ne moremo imeti. Zato si moramo prizadevati za vse tisto, kar nam je skupnega, in spoštovati tisto, v čemur smo si človeško različni. Preteklosti ne moremo spreminjati, lahko pa spreminjamo prihodnost. Naj nam bo za prihodnost navdih vse tisto iz naše slavne preteklosti, kar nas je plemenitilo, tako ljudi, kot naš narod, kot skupnost. Za prihodnost pa naj bo nam opomin vse tisto iz tragične preteklosti, kar nam je jemalo dostojanstvo, kot ljudem in nam, kot narodu. To je bil torej majhen korak. Storil sem ga s spoštljivim spominom na vse žrtve vojne in povojnih pobojev, a misleč na mirno in srečno prihodnost vseh naših otrok. Spoštovani gospod predsednik republike, dragi bratje in sestre, naj vas pozdravim kar svojim običajnim pozdravom. Ko se v teh dnevih spominjamo konca druge svetovne vojne, ki je po svetu in po našem narodu povzročila neštete žrtve in neizmerno veliko gorja, smo vsi povabljeni, da to gorje vsak v svojem življenju, vsak na svojem mestu odpustimo in ustvarjamo pogoje, od katerih bomo mogli živeti v sožitju. Osebno zelo iskreno mislim, da je napočil čas, ko se bomo morali zavestno odločiti za dvoje. Za sožitje v našem narodu se bomo morali naučiti spoštovati človeka. Vsakega človeka. Vse prevečkrat se dogaja, da z etiketami vse prek označujemo ljudi in jim jemljemo dostojanstvo. Tako delamo z mrtvimi in tako delamo z živimi. Dokler ljudje drug drugega iskreno ne bomo srečali v dostojanstvu, dokler se ne bomo spoštovali kot ljudje, bomo težko stopili na skupno pot. Druga naloga, ki nas prav tako neizogibno čaka, pa je priznanje resnice. Preteklosti dejansko ne moremo spreminjati. In moramo jo pa priznati. In moramo jo sprejeti takšna, kakršna je bila. In verjamem, da je bila zgodovina našega naroda drugačna, če v tako težkem in tragičnem času ne bi bilo revolucije. In priznanje te resnice bo celotno dogajanje postavilo v pravo luč in prave okvire. Dvoje torej potrebujemo. Spoštovanje človekovega dostojanstva in na drugi strani
resnico, za katero Jezus pravi, da edina osvobaja. In mislim, kot sem rekel, da se moramo vsak na svojem mestu, nihče ni od tega prizadevanja izuzet ali oproščen, vsak na svojem mestu se moramo prizadevati za oboje, za medsebojno spoštovanje in za resnico. Nekaj se šel posneti tisto, veš, pahod, pa